Zapoj veselo, o Kristjan, veselja tvojega je dan. Zveličar naš je vstal od smrti in raj odprt nam je zaprti. Aleluja, aleluja, aleluja. Devetdnevnica pred praznikom Božjega usmiljenja. Želim, je rekel Gospod Jezus sveti Faustini, da bi 9 dni vodila duše k izviru mojega usmiljenja, da bi zajemale moč in olajšanje ter vse milosti, ki jih potrebujejo v naporih življenja, posebej ob smrtni uri. Vsak dan privedi moje srce drugačno skupino duš ter jo potopi v morje mojega usmiljenja. Jaz pa bom vse te duše pripeljal v hišo mojega očeta. Vsak dan boš prosila mojega očeta po mojem bridkem trpljenju milosti za te duše. Tretji dan 9-dnevnice. V imenu očeta in sina in svetega duha. Gospod Jezus govori vsi, sveti Faustini, govoriš tudi nam. Danes mi privedi pobožne in zveste vernike, ter jih potopi v morje mojega usmiljenja. Ti so me tolažili na križevem potu, bili so kaplja tolažbe v morju bridkosti. Neizmerno usmiljeni Jezus, ki iz zakladnice svojega usmiljenja deliš obilje milosti, sprejmi nas v bivališče svojega nadvse usmiljenega srca, in ne dopusti nam nikoli iz njega oditi. Goreče te zato prosimo po tvoji neizmerni ljubezni, s kakršno se tvoje srce vnema do nebeškega očeta. Večni oče, milostno poglej na zveste vernike kot na dediščino svojega sina in jim po njegovem bridkem trpljenju podeli svoj blagoslov. Obdaj jih svojim trajnim varstvom, da ne bodo izgubili ljubezni in zaklada svete vere, marveč bodo z vso množico angelov in svetnikov slavili tvoje brezmejno usmiljenje vekomaj. Amen. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime, pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Verjem Boga Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, in v Jezusa Kristusa, Sina njegovega edinega, Gospoda našega, ki je bil spočet od svetega duha, rojen iz Marije device, trpel pod Poncijem Pilatom, križan bil, umrl in bil grob položen, šel pred pekel, tretji dan je od mrtvih stal, šel nebesa, sedi na desnici Boga Očeta vsemogočnega, od ondod bo prišel soditi žive in mrtve.
Vjerujem u Svetega Duha, Sveto katoliško crkvo, občestvo svetnikov, odpuščanje greho, stajenje mesa in večno življenje. Amen. Večni Oče, darujem ti telo in kri, dušo in božanstvo tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Po njegovem prebritkem trpljenju, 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 Večni Oče, darujem ti telo in kri, dušo in božanstvo tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Večni Oče, darujem ti telo in kri, dušo in božanstvo tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebritkem trpljenju, usmili
smili za nas in vsega sveta. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Večni Oče, darujem Ti telo in kri, dušo in božanstvo Tvojega preljubega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa. Spravo za naše grehe in za grehe vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Po njegovem prebridkem trpljenju, usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni. Usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni. Usmili se nas in vsega sveta. Sveti Bog, sveti močni, sveti nesmrtni. Jezu, zaupam Vate, Jezu, zaupam Vate, Jezu, zaupam Vate, Jezu, zaupam Vate, Jezu, zaupam Vate. Jezu, zaupam Vate. Jezu, zaupam Vate. Jezu, zaupam Vate. Jezu, zaupam Vate.
Dvigni, Jezus, roke svoje, blagoslovi ljudstvo svoje, milo svojo nam podaj, daj nam priti sveti raj, daj nam priti sveti raj, milo svojo nam podaj, daj nam priti sveti raj, daj nam priti sveti raj. Molimo, dobri Bog se ljudi si odrešil z velikonočno skrivnostjo svojega Sina. Ohrani nas delo svojega usmiljenja, da bomo trajno obhajali skrivnost odrešenja in prejemali njegove sadove po Kristusu našem Gospodu. Molimo spravo za bogokletje. Bog, koji hvalim, hvalim bodi njegovo sveto ime, hvalim bodi Jezus Kristus, pravi Bog in pravi človek, hvalim bodi ime Jezusovo, hvalim bodi njegovo presveto srce, hvalim bodi njegova Raduj nebeška se, Gospa, aleluja, ker on, ki si rodila ga, aleluja,
Raztrgal smrti jebezi. Aleluja. Oj, prosi za nas milosti. Aleluja. Raztrgal smrti jebezi. Aleluja. Oj, prosi za nas milosti. Aleluja.